Hvala, predsedujoči. Spoštovani minister. Ob sprejemanju zakona o Kobilarni Lipici je bil poudarjen pomen njenega vključevanja v turistično destinacijo Kras. Turistična destinacija Kras ima zelo razvijano dejavnost. Od Lipici so še Škocjanske jame in tudi Štanje. Kras je priznana gastronomska regija in ima 8 zaščitnih proizvodov. Župani kraških občin želijo, da Kobilarna Lipica s svojo turistično ponudbo postane sestavni del turistične destinacije Kras. Žal potek dogodkov v Lipici ne gre v tej smeri. Zaprtost Lipice še vedno ostaja. Ni sodelovanja in vključevanja kadrov iz okolja. V Kobilarni Lipica so še zmeraj kadri, ki vidijo Lipico kot farmo konj. Za njih je turizem moteč. Obnašanje starih in novih kadrov v Lipici ne vodi k napredku. Eno se govori, drugo se dela in s tem se zavaja javnost. Poseben problem predstavlja izvajanje zakonskih obvez v zvezi z izvajanjem klasične dresure in preizkus delovnih sposobnosti konj, kar je osnova za izvajanje selekcije in genski napredek. Prekinjeno je sodelovanje z inštitucijami in kadri v Avstriji in Nemčiji, kjer so se praktično usposabljali jahači iz Lipice. Želja po višji kakovosti se je začela na ponesrečen način. Direktorica se je spretno rešila dosedanjih domačih trenerjev. Kobilarna Lipica je danes prvič v zgodovini brez domačega trenerskega kadra. V letih 17 in 18 smo gledali nastope lipiških jahačev z izvajanjem vaj, z elementi klasične dresure in vajami šole. Tekonje so izšolali domači kadri. Jahači iz Lipice so nastopali na dresurih tekmovanjih za svetovni pokal in se udeležili tudi olimpijskih iger. Pogrešamo program načrte vzgoje mladih kadrov, jahačev in trenerjev iz okolja. Vprašanje je, s katerimi konji bomo izvajali program v naslednjih letih glede na starost sedanjih šolanih konj. O tej problematiki je seznanjeno Ministrstvo za gospodarstvo in tehnologijo, Ministrstvo za kmetijstvo in Ministrstvo za kulturo. Ministrstvo za gospodarstvo je predstavnikom okolja, občini in civilni iniciativi za Lipico obljubljalo menjavo vodstva v holdingu Kobilarna Lipica in angažiranje kadrov iz okolja, ki bodo razumeli delovne procese v Lipici. Prvič, kako ocenjujete sodelovanje med ministrstvi in skupni pristop za reševanje nastale situacije? Drugič, domačine, župane in ostale zanima, v čigavem interesu se dogaja degradiranje Lipice in zaustavitev razvojnega procesa Krasa. Hvala. Hvala lepa. Gospod minister, izvolite. Gospod Bande. Spoštovani predsedujoči, poslanke, poslanci, spoštovani poslanec gospod Marko Bandelli, hvala za vprašanje, čeprav je malo drugačno, kot mi je bilo postavljeno, bom odgovoril na njega. Sodelovanje med ministrstvi, ki jih omenjate, je že pripravi zakona o Kobilarni Lipica potekalo zelo dobro in konstruktivno. To sodelovanje dobro poteka tudi ob izvajanju zakona. Sprejetjem zakona o Kobilarni Lipica so bile omogočene in omogočeni pogoji za razvoj turistične dejavnosti, ustrezneje pa bo tudi zavarovana kulturna dediščina, vključno s plemensko čredo lipicancev oziroma lipicanskih konjev. Na osnovi več kot 8 milijonov evrov vrednih naložb v zgodovinsko jedro in posestvo Kobilarne Lipica, ki so bile pod okrilje Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo izvedene med letoma 15 in 2018, ter doseženih rezultatov, zagotavljamo, da sta Lipicanec in Kobilarna Lipica deležna vse skrbi in pozornosti ministrstva. To so tiste ključne zadeve, ki so se že zgodile, pa se zamočijo. Vsekakor se strinjam, da je Kobilarna Lipica najbolj prepoznavna turistična znamenitost Krasa. V skladu z novo organiziranostjo slovenskega turizma je Lipica uvrščena v mediteransko-kraško makroregijo. In v strategiji trajnostne rasti slovenskega turizma 2017-2021 je izpostavljena med top 5 doživetij te makroregije.
Naj še omenim, da sem se sestal tudi z župani kraških občin, s katerimi sem se pogovarjal o pomenu Kobilarne Lipica in njene ponudbe za razvoj turizma v regiji. Vsi si želimo, da bi se povečalo število obiskovalcev in hotelskih gostov. Zato si prizadeva tudi vodstvo holdinga Kobilarne Lipica. V letu 2018 je družba zabeležila največje število obiskovalcev v zadnjih 20 letih in dosegla ambiciozno zastavljene cilje. To je 14% rast prihodkov na segmentu konjeniške dejavnosti ter 25% rast prihodkov na segmentu hotelirstva in gostinstva. Družba ima visoke cilje tudi na področju izvajanja klasične dresure in preizkusa delovnih sposobnosti konjev. Poročila družbe Holding Kobilarna Lipica d.o. kažejo, da tako reja kot vzreja lipicancev Kobilarni Lipica poteka v skladu z rejskim programom za konje pasme lipicance. Vizija Kobilarne Lipica kot izvorne kobilarne konja pasme lipicanec je postati mednarodno uveljavljen konjeniški center. Vsekakor je tako delodajalcu kot tudi kreatorjem turistične politike v interesu, da se v turističnih podjetjih zaposluje kader iz lokalnega okolja in da se turistična podjetja razvijajo v korist posameznega kraja in lokalnega prebivalstva. Seveda je za delovanje takega podjetja, posebej turističnega, nujno potrebno dobro sodelovanje med lokalno skupnostjo in pa poslovodstvom podjetja. Potrebno pa se je zavedati, da pa ne more lokalna skupnost voditi politike podjetja na način, kot je to bilo prej, da so se nabavne in trenerske zadeve odvijale v interesu ozkih skupin ljudi. Jaz verjamem, da to boli, ampak rezultati pri napredku kažejo, da smo na pravi poti. Pri pripravi strategije trajnostne rasti slovenskega turizma je bilo tudi ugotovljeno, da so kadri v slovenskem turizmu eden njegovih najpomembnejših neizkoriščenih razvojnih potencialov za prihodnji trajnostni razvoj. Zavedamo se, da imamo v Lipici na področju kadrov težave in mislimo zadeve nadgraditi v tem kontekstu in tudi intenzivno delamo. Tega izziva se želimo lotiti odločno in na vseh področjih, zato smo si tudi v strategiji, neodvisno od Lipice, ampak za ves slovenski turizem zastavili 5 ključnih ukrepov politike razvoja kadrov, ki jih bomo uresničevali skupaj z nekaterimi resorji, s turističnim gospodarstvom in drugimi deležniki. Povem naj še to, da je v holdingu Lipica zaposlenih 120 ljudi, od tega 83 lokalno, Sežana, Lipica, to je 70% zaposlenih, ostali zaposleni pa so iz območja Kopra, Ajdovščine in Postojne. Hvala. Hvala lepa. Gospod poslanec, imate besedo za dopolnitev obrazložitve oziroma vprašanje. Minister, izvolite. Hvala. Minister, vsej vi morate mene razumeti. Jaz kot predstavnik volivcev z Krasa moram jih poslušati. Jaz poslušam tudi njih, jaz poslušam tudi zaposlene. Poslušam tudi tiste, ki so sodelovali z njimi, tisti, ki sodelujejo in tisti, ki so bili izločeni iz sodelovanja. Tako da jaz verjamem, da vi ste dobil en odgovor od vaše direktorce in tudi njej lahko nas lepo verjamete, ampak dejte verjati mene, da ni tako točno vse tisto, kar ste vi povedali. Naprimer, prva reč za ustavitev obnove hotela. Zakaj se je zaustavila obnova? Tu ne vemo, zakaj še. Mislim, da je bilo en odgovor, ampak bom deležen. Če ga bom deležen, da nas vašega odgovora bom zadovoljen, pa še na drugič. Zakaj ni še potrjen predstavnik občine? Vsaj bil legitimno predstavljen vam, predlagan je bil od občine, pa ga niste sprejeli še danes. Konflikt, ki ima direktorca z zaposlenimi, tudi poznamo, zakaj se gre. Tako da ni prav, da rečete, da je vse v redu, vse dela naprej, so napredki, če niso. Če ljudje tam niso zadovoljni, pomeni, da nekaj ni v redu. Tu sem hotel, ne? Veste, tudi tiste pogodbe s tistimi novimi dreserji iz tujine za 200 000 evrov in pa pridijo 5x do 10x, se pravi, 5 dni do 10 dni v enem letu, za 200 000 evrov. Tujci z nekimi konji, andaluzici, ki nimajo blage veze z nami. Hvala. Hvala lepa. Prosim, če se izklopite. Gospod minister, imate besedo za dopolnitev odgovora. Izvolite. Hvala.
Zdaj bom poskušal na kratko odgovoriti. Glejte, vse te pripombe pač obravnavamo že več kot leto dni. Dejstvo je, da so se v Lipici zgodile spremembe. Dejstvo je, da so v prejšnjem obdobju trenerji v Lipici dobivali plačo 12 mesecev, delali pa od aprila pa do septembra. In zdaj, ker je ta sprememba, še enkrat ponavljam, se zavedam, da to nekoga boli. Dejstvo je, da je Lipica kupovala trikrat dražje seno od domačih dobaviteljev, kot pa od sosednjih. Mi smo pripravljeni in bomo vedno dali prednost domačim dobaviteljem, ampak nihče se ne bo mogel preživljati s prisesan na Lipico. 3 milijone sredstev javnega državnega sektorja v Lipici bo porabljeno na maksimalno racionalen način. Mi smo Lipici zagotovili sredstva za obnovo hotela. Obnova hotela bo izvedena, ko bomo imeli dovolj transparentnih javnih ponudb. Ko se pa ponudniki dogovorijo in naredijo sistem na način, da je samo eden, pač tega ne bomo speljali. V Lipici bomo prišli do novega hotela na racionalen način, na način, da bodo pač vse zadeve zaključene v vrednosti, kot so bile tudi razpisane. Dobene prekinitve ni. Še enkrat pa ponavljam, Lipico nam ne bo vodila civilna iniciativa, se pa z njo pogovarjamo. Mi je nekorektno, da pač vedno znova ponavljajo ene in iste neresnice. Imamo težave s kadri, zato ker imamo premalo ljudi za to. Ampak kadrovske zadeve bomo uredili, hotel bo obnovljen in tudi prvič po veliko letih imamo zdaj tržno usmerjene prireditve. Tega ne more nihče zanikati in na koncu koncev fizični in finančni rezultati kažejo napredek. V Lipici ne bo nič več tako, kot je bilo prej, ko so ozke skupine to zadevo pač peljale od znotraj ali od zunaj. Ne vem kako. Hvala.